gostja, ki prihaja. O njej veliko krat govorijo o stereotipih, da rada pometa, da fantastično poje, da prihaja iz Bosne, da je fata. Ampak, dragi moji, tale naslednja dama ve veliko, veliko več in zna veliko, veliko več kot to. Je odlična lutkarica, odlična igralka in vrhunska komedijantka in stand-up komičarka, Lucija Čirnič! A kdo vas, ki še nikad ni v trave? In so bili tiho. Lepo, da priznate. Jaz sem jo tudi, priznam. Kadila sem travo. Jaz sem drugače proti trdim drogam, ampak definitivno mislim, da trava ni tako škodljiva, pa čeprav ne. Lejte, v srednji šoli ti travo moraš probati. Ti moraš zgledati odrasel. In pasti, jaz sem se na začetku ful branila. So mi rekli, boš skadila en čik, sem rekla, ne. Ne, ne bom, kaj pa dva dima, okej. Okay. In sem vzela. Veš, ko travo moraš ful dihati, da bolj zadane. Nek cajta ne smeš dihati. Ne se smejati, ki mi bo šlo, no. Tuk časa ne izdihneš, dokler skoraj resnic ne izdihneš. In tako res ne moreš reči, izgledaš ful odraslo. In sad se ga zadela malo drugač. En je rekel, fuck, hladilnik mi sliko trese. En drug je rekel, o, lešniki me napadajo. En je pa končal večer v kotu pa se guncal. Televizor me gleda. Pa ful je podoben Lucien Lončina. Seveda pa mi Ribančani, seveda kje smo kadit v Ribanškem gradu. Obvezu, tam se fajn skriješ, ni preveč luči. In tam je en vodnak. In enkrat enemu rečem, kaj misliš, koliko je ta vodnak globok? Je rekel, odvisno, koliko se poglobiš. Ne, in ko kadiš travo, tisti, ki še niste probali, če ste kakšni med vami, a ne? Dejansko si suh. Usta imaš čist suha. Tam je ena kadila don zgleda. Ko bo že konc, pa še bi... Tako je rabimo. Pazi, usta imaš čist suha. Jezik ti zateče, da zgledaš tako... In v Ribnici imamo en lokal, ki se imenuje Amadeus. Ti tega ne moš reči? Amadeus. Mama Deus. In tam smo se dobili, smo si vzeli en deci vode, kar denarja. Itak ni bilo, ko smo se za travo porabili. In enkrat pride en zadet, tako... Smo rekli, gospa, ti zadet? A kaj zvit? Ne, mislim. Kar se prosede, sedimo nekaj časa, in vstane, en kolega Miha gre na WC. In ta opazil, da situacija spremenila, pa prav... Ti, kam pa ješ v Miha? Sem kar na WC je šel. A kdo? Še sreče, da smo s tem nehali, da nam ni skurilo oči vseh sivih celic, ne. Je pa ta tip zadetek enkrat vic povedal, to vam moram povedati. Poznate o vic o dveh balonih? Kaj sta šla... Tam... Všeč mi je, vas bom pa fotokopirala. Še prej bo vem, pa se že reži. Torej, poznate o vic, kjer sta dva balona po puščavi? Ja. Kako gre? Gre sta dva balona po puščavi in reče prvi pazi... Drugi pa, ki ga vidi... Tako. Čist simpel. Kratko je drnato. On tip, ta zadet, je vic povedal tako. Staja, parzi, vic. Ej, ha? Kaj pa delaš? Meditiram. Vic je razlagal. Ja, vic, ja, vic, pazi. Puščava. Pesek. Ful peski se gužvajo. Imaginiraj, razumeš, gledajo. Modro nebo. Sonce prbija vroče. In zdaj dva balona gresta, tako malo blodita, veš. Reče prvi, pazi kaktus. Drug pa, ki je z ga videl.